Prav neverjetno je, da se skoraj 30 let potem, kar smo postali samostojna država, nekateri še vedno oklepajo starih ideoloških vzorcev iz časov komunistične države. V Radencih tamkajšnji župan Roman Leljak bije boj z osebami, ki jim verjetno leta 1991, morda tudi danes, Slovenija ni bila intimna opcija, sicer se ne bi obračali na ustavno sodišče zaradi legalne in legitimne odločitve občinskih svetnikov, da se dosedanja ulica, poimenovana po zločincu Josipu Brozu Titu, premenuje v ulico slovenske osamosvojitve. Jaz moram povedati, da sem razočaran na dogodki v Radencih. Osebno sem prepričan, da Tito ne sodi v naš čas, v prihodnost našega mesta, naše države. Mi smo se 90. leta jasno opredelili, kam želimo, da želimo iz tega sistema. Vem, celo ruska država, Rusija se je rešila Stalingrada, Leningrada, mi pa očitno še vedno plavamo v nekem razpotju med Jugoslavijo in Slovenijo. Jaz sem razočaran. Pripričan pa sem, da velika večina v Radencih bo se odločila in bo razumela to zadevo. In še nekaj, kar je seveda najpodbitno dejstvo, namreč spomnim se nazaj 29 let, ne, da je tudi takrat v času okupacije Radgone delovala tudi peta kolona in da je polkovnik Popov v civilnem gvantu, po domače rečeno, lepo pil v miru kavico hotel Radin. Ja, se tudi to strinjam, evo, tudi sam kot župan občine Radenci nisem član veteranov za Slovenijo, tisti, ki smo res takrat nekaj naredili, danes nismo člani, tisti, ki pa danes saj za velika večina so bili del tega sistema, se strinjam. Danes se pač pojavljajo na preditvah nekaterih, ki pa res 90. leta ni bilo zraven, ampak to je verjetno zgodovina, takšen je čas. Ja, žalostno je, vsi vemo, kaj se je takrat 90. leta dogajalo, ampak velja pa prepričanje, da se je takrat slovenski narod, vsi, ki smo takrat živeli, jasno opredelili, jasno smo sprejeli stališče, da gremo iz Jugoslavije ven, da bomo gradili svojo državo. Seveda smo mlada država, veliko napak je nastalo, od osebnih napak do državnih napak, še vedno se iščemo, ampak moramo povedati, da bo v tej Sloveniji ni prihajalo do bistvenih kršitev človekovih pravic, da je veljala svoboda gibanja, da so se ljudje lahko gospodarsko, ekonomsko, osebno, kakorkoli opredeljevali in iskali svoje možnosti. Tega, kar v bivšem sistemu ni bilo. Uspevajo tisti, ki želijo delati, tisti, ki pa ne želijo delati, pa danes se v glavnom vozijo s kolesi okoli. Roman Leljak računa, da do referenduma ne bo prišlo in da bo ustavno sodišče, ki je že zdavnaj komunistični jugoslovanski režim označilo za zločinskega, zavrglo zahtevo peščice oseb, ki si morda celo želijo restauracije prejšnjega režima.